Hvala, ker ste prišli. Mi odpiramo tukaj nove COVID prostore, več bodo povedali sogovorniki. Najprej vede generalnega direktorja Jože Golobič, pozdrav pa par uvodnih besed. Hvala lepa. Dobar dan, lep pozdrav vsem. Kot vidite, odpiramo nove kapacitete za COVID bolnike. V prvi fazi BPD 37 postelj, ki se bodo polnile postopoma do konca tedna. Izziv so še vedno kadri. Dobivamo pomoč iz drugih zdravstvenih zavodov, Rdeči križ, vojska. Na tem mestu se vsem zahvaljujem. Seveda pa glavnino bremena odnesejo naši zdravstveni delavci. Vsem in vsakemu se najlepše zahvaljujem. Nadur že ne beležimo več, ker jih je že toliko. Vendar skrbimo za vse, COVID in ne COVID, nobenega ne pustimo pred vrati UKC Ljubljana. Več pa še dr. Koželj in gospod Pavlovič in pa glavna sestra. Hvala. Mogoče najprej v BPD-ju, če povesta dr. Koželj pa Pavlovič, izvolite. Hvala, da boste vodile ta oddelek in lahko povesta, koga bomo sprejemali, koliko časa bomo tukaj, no to še ne vemo, ampak vse, izvolite. Ja, pozdravljeni s kolegom, gospodom Pavlovičem. Kar prijde v vas za zdravo. Lepo pozdravljeni še v mojem imenu. Na oddelku bomo, kot že rečeno, imeli 37 postelj. Oddelk smo odprli zdaj v bistvu v veliki naglici, tako da bomo paciente začeli spremati postopoma, ne zato, ker ne bi imeli ustreznih kapacitet, ampak zaradi tega, ker pač je v zadnjem času dobiti kader, predvsem srednje in diplomirane medicinske sestre prava umetnost. Tako da jaz se zahvaljujem glavni medicinski sestri in gospodu Pavloviču, da sta uspela preko vikenda vse te ljudi mobilizirati in tudi seveda vsem sestrem, ki so pač se bile pripravljene odzvati. Prav tako bi se obrnil na kakšne zunanje zdravstvene ustanove, kakšne delavce, če imate možnost, če imate kakršne koli kadre, ki bi bil pripravljen prijeti pomagati dodatno, bomo zelo veseli za kakršno koli pomoč. Situacija je resna. Poleg COVID-a lahko iz prve roke povem, da je tukaj še cel kup drugih bolezni, drugih pacijentov, ki prav tako potrebujejo zdravniško oskrbo in v bistvu zaradi vseh njih smo mi tukaj. Na večjih koncih naenkrat pa žal ne moramo biti. To je bilo z moje strani. Mogoče še Aleksandar Pavlovič, on bo skrbel tukaj za zdravstveno nego, mogoče lahko povem, koliko kadra je tukaj, kakšne bodo obremenitve, izvolite. Ja, lep pozdrav z moje strani, kot je omenil že dr. Koželj. Medicinskih sester oziroma predstavnikov zdravstvene nege primanjkuje že nekaj časa. Postopno se odpiramo, vendar za COVID oddelke bo zagotovljeno zadostno število medicinskih sester, vendar predvsem na račun zmanjševanja in opuščanja drugih programov, to se pravi tistih programov, ki se lahko predstavijo v nedoločen čas v prihodnost. Kirurški programi bodo zaradi tega trpeli, pacienti bojo čakali. Kljub temu teh sester ni dovolj, zato bo v prihodnjih dneh dobrodošla pomoč predstavnikov Rdečega križa, prostovoljcev, študentov, skratka vseh tistih, ki so pripravljeni pomagati, da delo nemoteno teče. COVID cone zahtevajo delo na Rdeči coni, tako da tisti, tudi če niso iz zdravstvenih strok, lahko veliko storijo tukaj v čistem delu kot suport. Tudi jaz pozivam, če se kdo želi javiti, pride pomagati, je dobrodošel, vsak par rok prav pride. Hvala. Hvala. Zdaj pa še glavno medicinsko sestro, ona je pri nas v bistvu za kadre prva, ni edina, je pa prva koordinatorka. Vam lahko samo opiše, kako težko je, ne? Prav vsakega posebej prosimo, ne? Za pomoč. Ja, mi smo odgovorni v UKC Ljubljana tako za COVID bolnike, kot tudi za ne-COVID bolnike. Znotraj UKC Ljubljana smo naredili številne ukrepe,
in reorganizirali delo, prerazporedili medicinske sestre iz različnih klinik, kliničnih oddelkov, centrov, služb za zdravstveno obravnavo COVID bolnikov. Prerazporedili smo tudi medicinske sestre s pomočjo seveda Ministrstva za zdravje iz zdravstvenih domov Ljubljanske regije in pa iz nekaterih bolnišnic. To je psihiatrična bolnišnica Idrija, Onkološki inštitut, Center za bolezni otrok Šentvic pri Stični in pa URI Soča. Zdaj potekajo usklajevanja med nami, a ne, kako so te medicinske sestre usposobljene in kam jih bomo mi lahko prerazporedili. Tako kot je rekel kolega, res sleherna pomoč, tudi če samo za 4 ure nam seveda prav pride. Mi smo znotraj UKCL praktično izčrpali vse možnosti prerazporejanja kadra. Zdaj nam prihajajo na pomoč tudi prostovoljci Rdečega križa Slovenije, 20 jih bomo dobili, in pa tudi Slovenska vojska. Dobili bomo jutri eno ekipo in sicer to pomeni ena diplomirana sestra, ena srednja sestra, bolničar, vojaški bolničar, tako da nam bodo tudi te pomagali, prerazporedili jih bomo v naš DTS. Skratka, z našo zavzetostjo, predanostjo, pozitivno naravnanostjo, z, bom rekla, s tem, da iščemo rešitve za skupno dobro, verjamem, da bomo zmogli. Hvala. Zdaj pa še kakšno vprašanje za naše sogovornike? Ja, za gospoda Goloviča. Ja. Danes ste bili na sestanku pri ministrstvu. Kaj ste se dogovorili, da kakšne pobude z bolnišnic za ministra, kakšna podpora, ste zadovoljni s podporami ministrstva? No, seveda na vsak način ministrstvo nam ponuja vso potrebno podporo tudi z odredbami in obveznostmi, ki jih nalaga tako nam kot seveda drugim izvajalcem zdravstvenih storitev. Prej sem pozabil povedati, nekaj kadra seveda nam bodo namenili tudi koncesionarji, torej tudi iz tako javnega, koncesijskega kot čisto zasebnega sektorja, tudi njim se zahvaljujemo. O sestanku, na katerega me sprašujete, je danes bilo usklajeno spet povečanje razpoložljivih kapacitet. Na pamet vam zdaj ne znam povedati, ampak vse bolnišnice smo povečale tako akutno bolnišnično obravnavo, torej postelje za akutno bolnišnično obravnavo, kot tudi intenzivne postelje. Če je verjeti napovedim, modelskim napovedim, naj bi okužbe v populaciji v teh dneh dosegle vrh, kar pomeni, da bomo bolnišnice, da rečem, svoj vrh dosegle nekje v 14 dneh do 3 tednov. Do tedaj seveda pričakujemo naraščanje sprejema bolnikov in temu se seveda sproti odzivamo z vsakodnevnim prilagajanjem. Okay. Še vprašanje? Jaz imam še eno vprašanje. UKS Ljubljana, danes tukaj je 37 postelj, kjer bo verjetno splošna obravnava. Me pa zanima, koliko postelj pa imate potem na voljo na splošno zdaj z temi še vključeno na današnji dan? No, na današnji dan imamo hospitaliziranih 250 pacientov, od tega 72 na intenzivni negi in terapiji. Torej, te v Petra Držaja so dodatno k tem 250. Mislim, da danes je bilo prostih še... Od 190 navadnih je bilo še 12 postelj za akutno bolnišnično obravnavo, torej in še teh 37, ki jih dodajamo ta teden. Seveda imamo možnost širitve, postavitve postelj še dodatnih tudi tukaj v bolnici Petra Držaja. Seveda ustrezen kader je večji problem kot sama postavitev postelj. Za enkrat menimo, da postelje za akutno bolnišnično obravnavo zadostujejo, kot pa pravim, problem pa
postajajo intenzivne postelje. Hvala. Že pomagajo študenti in dijaki? Ja, mogoče glavna sestra. Ja. Pomagajo nam seveda tudi študente in dijaki, pomagajo nam študenti zdravstvene nege. Imamo 230 študentov zdravstvene nege, pomagajo tudi študente medicine. Mislim, da jih imamo okrog 40. Ne delajo seveda dela zdravnikov, ampak pomagajo pri zdravstveni negi. Koliko kadra pa še primanjkuje kljub vsej te pomoči? Ja, kljub naši standardi, a ne, so drugačni, kot so, bom rekla, idealni standardi oziroma optimalni, seveda na račun preživetja vseh bolnikov. Ne. Manjka seveda nam veliko medicinskih sester v UKC Ljubljana, ker imamo 336 nenadomeščenih iz naslova odhodov, upokojitev in pa tudi dolgotrajnih bolniških odsotnosti in porodnih dopustov. Hvala, da ste prišli. Hvala vam. Hvala lepa. Pa srečno. Hvala. Ne mogu čekati kadar. Ja, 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 ja,